Želim si, da bi se čez zimo zaradil. Da bi je asistent odrl hacker, bi mi pri matematiki napisal vsaj eno pozitivno oceno. Da bi postala predsednik sveta in bi bilo vse po moje. Da bi se nekega dne zbudila in bi govorila tekoče nemško. Da bi razumela vse, kar pove profesor Namesnik. Jernej, se lepo zahvaljujem za zaigrano skladbo. Res hvala še enkrat, prej sem kar pozabila. Zdaj pa kar nadaljujte, ne se nam pustite motiti. Jo, ne se nam pustila. Da bi vedno sprejemala prave odločitve. Ja, da bi se naučila prave odločitve. Da bi se zdaš uspešno de angleženje. Da bi bila kavo kubi cenejša. Da bi bil v našem novem špric placu velik kavč. Da bi z Majo in Anjo našli v Ljubljani dovolj veliko stanovanje, da naše vse. Da bi belo snežinko prirejali večkrat letno. Da bi vnaprej dobili rešitve mature. Da bi lahko še nekaj let ostala na GCC. Da bi vedela, kaj želim. Da bi matematiko vedno pisala pozitivno. Da bi razumela Nemce. Da bi bil Matija cenejši. Da bi lahko enkrat spala več kot 5 ur skupaj. Da bi novo leto dočakal objemu drage. Želim si veliko sončkastih ljudi in trenutkov. Želim si, da bi mi Bog naklonil več kot potrpežljivosti sošolce. Da bi mi osebek, sam Bog, ki se mu za Valentinovo poslala modro vijolično voščilnico, oprostil za slabo izbiro barv. Da bi, ko bom odrasla in lepa, šla v Ameriko in igrala v novem filmu Vojna zvezda. Da bi imela več časa za kreativno delo. Da bi Kristina Aguilera pristala na kavo z mano. Da bi šla na potovanje v Evropi na štop. Da bi znala brati misli naših profesorjev. Da bi iznašli zdravilo proti lenobi. Da profesori ne bi dvomili o čistoči mojih čevljev in me ne bi na hodniku spraševali, kdo je moja razrednica. Da bi se moja kopitarska klapa zavedala, koliko mi pomeni. Da bi dobila hišno muco, ki bi usmela nositi seboj v šolo, da bi mi pomagala popestriti mučne, naporne in stresne ure pouka. Ne želim si nič kaj pametnega. Želim si, da bi šolsko leto čim prej minilo. Da bi bila najnižja šolska ocena 3. Da bi znala biti zadovoljna sama s sabo. Da bi pouk angleščine potekal nižjih nadstropjih. Da bi na beli snežinki obvezno prebrali željo številka 4. To pa je... Kje bi jaz to našel? Aha, tule je. Želim, da bi profesorica Marjana Turnšek vedela, kako jo imamo radi in kako veliko nam nekaterim pomeni njen trud in to je naša razredničarka. Res je najboljša profesorica. Želim ji vse dobro, saj je to edino, kar si res zasluži. Da bi živela v gozdu. Da bi imela osebni avtomat za kavo. Da bi imela več časa za poslušanje metala. Da bi razumel fiziko in matematiko. Da bi delal v nasi. Da bi me ljudje bolj razumeli, da me prijatelji ne bi nikoli zapustili. Da bi se starši odjavili od tega groznega e-asistenta. Da bi bili moji čevlji profesorjem bolj všeč. Da bi mi Tilem posvetil kakšno svojo pesem. Želim si, da bi bila matematika lažja in bolj logična. Da bi profesorja Bariča kdaj videla v kakšni hudi objeti majči. In da bi našla fanta. Da bi izrasla krila in bi lahko poletala.
poletela proti zvezdam. Želim si pestro romantično dogodivščino. Da ne bi bila nikoli vprašana biologija. Da bi se doma razumeli in imeli radi. Da bi se gospa Bergant čim prej vrnila z porodniškega dopusta. Da bi lahko letel na oranžnem flumastru. Da bi imel svojega konja in dovolj denarja, da bi skrbel zanj. Da bi normalno videl brez očal. Veliko denarja in nič drugega. Da bi me imeli ljudje radi in bi me spoštovali. Tjaša, izvoli. Kaj pa boste zapeli? Na božično noč. O, super. Pa kar pogumno. Thank you.
pravijo in jaz se strinjam s tem, da človek ni srečen, če svojih sanj in želja ne deli s drugimi. V božično-novoletnem prazničnem času se tega morda še bolj zavedamo, zato sedaj prisluhnimo, kaj želite sošolcem. Sošolcem želim, da bi kljub zunanjem omrazu ohranjali toplo vzdušje. Malo skrbi, veliko dobrih koncertov, filmov in zabave na sploh. Da bi jih čim manjkrat ujeli na učiteljskem hodu v šolo. Da ne bi izginevali vsake dve uri. Da se stopijo z prehojenih poti in uberejo svoje. Da bi bili v šoli čim bolj uspešni in da bi se razumeli med sabo. Želim jim veliko lepote, ker drugo tako že vse imajo. Da bi se jim uresničile vse želje. Da bi pravilno uporabili dvojino in rodilnik. Da bi imeli manj odluka. Da si popravijo okus za glasbo. Da bi se počutili dobro v svoji koži. Da bi imeli čim več sreče pri loteriji. Da bi vsak dan v letu ostali z nasmehom na obrazu. Da bi imeli čim manj cvekov. Da bi se uspešno spopadali s šolskimi stopnicami in iskanjem učilnic. Da bi bilo leto 2017 čim bolj odštekano. Da bi bili bolj zagreti za šport. Anji želim, da bi še naprej tako hitro tekla. Juretu želim, da bi zbral pogum in oblekel še kakšno drugo barvo v črno. Katrin želim, da najde šminko, ki se ne bo razmazala, kadar bo jedla jabolko. Maji bo želim, da bi postala bolj zgovorna. Katarini želim, da bi bila še naprej tako nasmejana, kot do sedaj. Lani pa želim, da se ne bi sekirala za nepomembne stvari. To želim, da čim prej povoli vse svoje bivše fante. Janu želim še veliko špilov in oboževalk. Zali Zovi želim, da bi lahko šla na koncert 21 Pilots. Emi želim, da je ne bi umrl fikus, da dej pa, da bi dobila posluh za petje. Živu želim, da bi mu uspela operacija Barbarosa. Gašperju želim, da bi se utapljal v čokoladi. Želim, da bi se okrepila moč glasu. Klementini in Ani K.O. želim, da bi nekoč na GTC skupaj poučevali likovne predmete in postali na